Med dobitnike točk, tri druga in dve tretji mesti. 1785 točke že osvojil. Tu pa Peter Prevc. Mislim, da je zaenkrat vse v redu, kako daleč ga bo odneslo po skakalnici. Še, bravo! Odličen dosežek Petra Prevca. Odlično, Peter Prevc. Ocene 18,5-19 prihajajo. 198 metrov, torej daljši je bil od Šlirencauerja. Ocene morda za pol točke slabše, pa 8 točk dodatka. Imel pa je 3 točke prednosti pred Šlirencauerjem in še desetinko. Poglejmo sedaj na tale končni izračun in obračun Kulma. Vsekakor pa bo Peter Prevc, mislim, da ponovno na stopničkah na kulemski letalnici. Kam bo prišel Peter Prevc? Opa, no, zelena črta, tako je. Mislim, da je na prvem mestu Peter Prevc. Tako, bravo, evo, ponovno imamo stopničke. Peter Prevc je prevzel vodstvo in morda bo danes celo zmagal. Prevc, Šlirencauer, Kasaj, vrstni red, šesti tepež. Prevc in pa seveda Šlirencauer, dva mladeniča. Šlirencauer je dopolnil 24 let, Prevc 21, tu pa sedaj Simon Aman. Vse je v njegovih rokah. 8,9 točke prednosti je imel pred Prevcem po prvi seriji. Ali bo obdržal to ogromno prednost in dosegel prvo zmago za svetovni pokal? Ja, ne vem. Ne vem, če je dovolj. Simon Aman. Počakajmo ocene. 18,5, 17,5, 18, 190 metrov. Zelo tesno bo. Ali Prevc, ali pa Simon Aman. 7,7 točke dodatka. Morda celo bo Peter Prevc osvojil prvo mesto. Počakajmo torej na tale izračun na današnji tekmi. Doskok je bil šibek Simona Amana in na koncu je četrti. Peter Prevc je torej zmagal. Prva zmaga Petra Prevca v svetovnem pokalu. Kapa dol, res Peter Prevc takole. Nosite ga Robert Kranjec in pa Juri Tepeš. Peter Prevc prvi, Šlirencauer drugi, Kasaj tretji, četrti, Aman peti,